Lepo pozdravljeni na današnjem potopisnem predavanju. Danes bomo odpotovali na Elbrus oziroma se kar peš pospeli na njega. Moje ime je Izidor Furjan, današnji predavatelj, sicer lastnik Izimanije, sicer pa potnik, odpravar, vodnik, planinski, turistični. In seveda Elbrus je bil eden prvih mojih 5000-akov, čeprav pred njim sem se že pospel na tudi kakšne druge vrhove, ampak med 5000-aki pa je bil takrat prvi. In danes vam bom skozi potopisno predavanje predstavil fotografije različnih skupin, katere sem bil zraven ali sem jih tudi popeljal. Zdaj, od začetka predavanja mogoče samo tisto vprašanje o Elbrusu, ki se nam vedno zastavljajo, torej ali je Elbrus res najvišja gora Evrope? Kateri vrh je najvišji, torej ali vzhodni ali zahodni in v katerem pogorju se nahaja sam Elbrus. Morda veste, lahko kar zapišete v komentar, bomo kasneje sigurno pregledali. Tako da, če imate kakšno vprašanje, lahko pustite v komentarju, pa bomo potem skupaj odgovorili. Torej, kje se sploh Elbrus nahaja? Nahaja se, lahko bi rekli, na jugu Rusije, bolj v tem nam bližnjem delu, čisto na meji z Gruzijo. Praktično vsi vrhovi, ki jih bomo mi videli, so gruzijski del Kavkaza. Kavkaz je ta pogorje, v katerem se Elbrus sam nahaja, torej med Črnim morjem in Kaspijskim jezerom. Torej, če bi recimo šli severneje od Elbrusa, bi videli precej ravninsko pokrajino, če bi pa recimo šli preko do Gruzije, recimo do Tbilisija, pa bi praktično bilo, kaj bi rekel, pokrajina čisto neprehodna, torej samo same gore, torej 5000-aki, 4000-aki, 3000-aki in potem pri Tbilisiju se mogoče malenkost malo uravna. Torej, kaj pravi stric Google? Večinoma prikazuje recimo Elbrus kot dva vrhova, torej vzhodni in zahodni, torej dva takšna vrhova kot mogoče naša Šmarna gora, torej Šmarna gorska grmada in pa sama Šmarna gora, torej dva kucla. Višji je seveda zahodni del, zahodni vrh, torej z naše smeri gledanja levi, ta desni vrh pa samo 21 metrov nižji, torej vzhodni vrh, tako da se praktično vsi skoraj da, verjetno 95% ali pa celo več vseh osvajalcev Elbrusa pospne samo na zahodni vrh, oziroma mi rečemo kar Elbrus West. Vsaka odprava, vsaka ekipa ima svoje dobre začetke in začet treba za spoznavanjem, ponovadi ob kakšnem dobrem pivu na letališču, to zelo dobrodošlo. Ponovadi štartamo kar iz letališča Dunaj, ki ima najboljše povezave, čeprav v zadnjem letu je tudi iz Ljubljane Aeroflot spostavil dobro linijo, ampak smo še vseeno lansko leto odpotovali na Elbrus preko Dunaja, torej preko Moskve in naprej proti mineralnim vodam, to je nekako najbližje letališče Elbrusu. In potem od mineralnih vod še nekje 3 ure, 4 ure vožnje v dolino Baksan, tako pa zgleda, ta je približno nekje na 2000 metrov višine, lahko bi rekli Kranjska gora, ampak nekako zelo umirjeno. Torej, razen nas mogoče, pa še enih par drugih skupin osvajalcev, nekaj gneče, vsaj v recimo nekem obdobju, kot je recimo maj, juni, ni, je pa je veliko gneče takrat avgusta, julija, ki so seveda tudi drugi turisti, čist navadni turisti, navadni pohodniki, pridružijo, pa grejo malo, kaj bi rekel, naravnega turizma. Brez aklimatizacije seveda ne gre. Mi se vedno, ko se pripeljamo tja, prvi dan seveda malo spočinamo, nakupimo kakšne stvari, ogledamo okolico. Naslednji dan pa seveda treba iti malo poskusiti višinski zrak in seveda gremo ponavadi na Čeget. Višina zdaj toliko ni toliko pomembna, ponovadi gremo nekje na 3300 metrov, 3500 metrov. Zdaj, v bistvu vsaka višina na 3000 metrov je zelo dobrodošla, tako da vedno imamo kakšnega enega, dva, tri lokalne vodnike tudi na teh lažjih turah, za vrh pa seveda kakšnega vodnika več. Tako da, tu je naša skupinica, vreme takrat prvi dan mogoče ni ne bilo naklonjeno, ampak imeli smo se lepo.
Vsaj vsi smo prišli s tem z enim namenom, osvojiti sam vrh Elbrusa in zdaj par snežink, kakor imamo mi danes v Sloveniji, ni nič kaj škodovalo. Nam je še mogoče malo več trme vlilo. Seveda, potem se vreme tudi malo zamegli, tako da počasi sestopamo. Zdaj, kaj je zanimivost, tudi tukaj recimo tisti, ki so bolj pivoljubci, da je to malo bolj zadržana, bolj muslimanski del Rusije, tako da več kje ne morete niti dobiti kaj dosti piva. Recimo v enem gostišču tukaj gor na smučišču, ona je imela recimo samo 6 piv, tako da recimo prvi 6 jih je dobilo, zdaj na tisti, ki so pa prišli malo kasneje ali pa še malo šli kam na WC kaj slikati, pa seveda tega piva ni bilo. In tako je praktično vse povsod. Tudi oni imajo znano pivo Elbrus, ampak ga je zelo težko dobiti, ker ga pač nimajo. Tako da dobava je tukaj malo bolj omejena. To pa je jutranji pogled iz našega hotelčka, taki simpatični leseni grajeni hotel, zelo okusna kulinarika, zelo obilni obroki, tako da jaz pravim, da smo se praktično vsi zredili na tem Elbrusu, tako da še dobro, da smo malo kasneje začeli hoditi. In potem prvič, ko smo krenili proti Elbrusu, je trebalo iti v takšno kabinsko žičnico. Zdaj prvič, ko sem prišel sem, mi je bilo zelo šokantno, ker notri smo dali našo vso robo, torej vsak je imel verjetno 20 kil stvari ali pa celo kakšno več, 25 kil. Potem pa smučarji so dodali še smuče, palce, pancerje in seveda še vsa naša hrana šla zraven in ostalo. In potem smisla, aha, to stvari pelje gor, mi gremo z naslednjo. Seveda ne, vsi gremo v tole. Ne. Tako da se včasih kar čudim nosilnosti takšne žičnice pri nas, bi seveda to ne bi bilo izvedljivo. Ampak tu je nekako taka praksa, da se vse skupaj nabaše v eno žičnico in pa potem zapelje navzgor. Vmes se bo tudi enkrat, dvakrat prestopa v naslednjo gondolo. Tako da treba prenašati vse te stvari, je kar potrebno malo timskega duha, tako da grejo stvari iz roke v roko in hitreje. Evo še pogled iz naše kabine. Zgoraj se seveda zelene poljane in skale zamenjajo z snegom in skalami in seveda temperature so bistveno drugačne. Ko pridemo sem gor, marsikdaj se srečamo kakšno Rusinjo, ki pride sem v oblekce in z petkami in balerinkami. Je seveda v dolini je lepo, prijetno, toplo. Ko pa se človek pripelje na 3500 metrov, pa je seveda čisto druga stvar. Tako da marsikdaj smo naredili kakšno fotografijo s temi gospodičnami ali pa vsaj obutev. Mi imamo recimo obutev čevlje za 500 ali pa 800 evrov, da nas je ne bi zeblo. Te gospodične pa imajo čevlje za par evrov, oziroma neprimerne za takšne pogoje, kot je recimo sneg, mraz, led. In potem, ko pripeljamo se z gondolo do 3500 metrov, še je potrebno se zapeljati 150 metrov višinskih z tako enosedežno žičnico, tako da tu je kar se moramo nabasati, svoje nahrbtnike gor na sebe in potem naprej. In ostale stvari pa potem dajati na te enosedežnice, da se same pripeljajo gor, da ne rabimo tega nositi. Tako da to je tudi taka posebna dogodivščina. Da včasih pa ta enosedežnica ne deluje, pa potrebno iti peš, ampak v tem primeru nam z ratrakom zapeljajo te stvari do naših sočkov, kjer bomo domovali, mi pa se pač počasi brez nahrbtnikov ali pa čez minimalno opremo pospnemo do naših sočkov, ki so naš dom. Tako da takšni sočki, zelo podobni, so naše domovanje. Zdaj, kaj me je recimo lani presenetilo, da so jih prenovili. Pred leti, ko sem bil nazadnje, verjetno mislim, da je bilo že 8 let nazaj, je bilo seveda, ti sočki so bili hladni, smrdeli so po nafti, v teh puhastih spalkah za minus 30 nas je hladilo, da nismo bili najbolj veseli. Zdaj pa imajo notri seveda vse prenovljeno, novi les, nove postelje, radiatorje, seveda Rusi imajo ogromno plina, tako da kurijo ko norce in na koncu smo imeli zdaj praktično vrata po noči odprta in spali smo v spodnjem perilu. Tako da vse te spalke, ki smo imeli zraven,
Zdaj tokrat niso, bistvo, bile uporabne, ampak nikoli se ne ve. Tudi domačine pravijo, da včasih pa tega plina zmanjka in je v sočkih, so pa potem razmere čisto drugačne. Torej, minus. To je potem pogled proti samem Elbrusu iz naših sočkov. Tu med temi skalami, ko zgleda kot neka vrsta smučišče, ko tak vidi se, da je malo shojeno, zvoženo, tu je ravno naša pot. Torej, pot gre praktično proti shodnemu vrhu Elbrusa in potem tam pri tistih skalah se usmeri levo proti sedlo, to je takšna dolga prečka, in potem gor v eni strmini na zahodni Elbrus. Zdaj še mogoče malo bolj ilustrativno. Torej, prišli smo z gondolo na 3500 metrov in potem na 3650 približno na te sočke Garabaši, kje se spi, in potem naprej proti shodnemu vrhu in prej po prečki do zahodnega vrha. Te pastuhove skale, ki so tudi narisane, so pa nekako zelo pomembne, ker do tam ponovadi se da tudi z ratrekom zapeljati, čisto odvisno ali na začetku pastuhov ali kasneje, ki precej olajša vzpon, praktično 1000 metrov ali pa mogoče včasih kaj manj, privarčujemo ob naskoku na vrh, kar je res bistvenega pomena, čeprav nekatere seveda grejo peš, normalno iz doline oziroma kar od sočko, ampak potrebno je potem štarta že kar večer ali pa čim bo zjutraj, oziroma biti malenkost bolj pripravljen. In pa potem samo sedlo, nekje na 3500 metrov, ki je nekako ločnica, ali bo človek prišel na vrh ali ne, ponovadi, če je na sedlo, se človek počuti dobro, potem bo že prišel na vrh, če pa se tam že slabo počuti, pa je kar čas, da obrne in gre za kakšnim vodnikom nazaj. Potem se kakšen dan, dva porabi za aklimatizacijo. Ko ste videli, to je v bistvu retrakirana potka, kajti tu imajo Rusi kot nekaj vrste svoje smučišče, ampak te vožnje z ratrki niso tako poceni. Eno vožnje z ratrkom od spode do gor stane 700 evrov, vsaj lani je, tako da vsako leto to tudi dvigujejo. To lahko pa gre do 10 ljudi. To pomeni tudi, če je poln ratrek, torej 10 ljudi vsak da, za eno vožnjo, recimo 1000 višinskih metrov, da 70 evrov. In seveda ti Rusi, malo bolj premožni, to tudi dosti izkoriščajo. In tu vidimo tudi, kakšno onesnaženje imajo zgor na Elbrusu, praktično ne vem, zakaj so takšne kandelabre vlekli gor, nekaj so imeli malo bolj veliko potezne načrte, nekimi hoteli in podobno, ampak dan danes je praktično, to lahko bi rekli, svinarija, no, kaj se nahaja na samem Elbrusu. To je gostišče, ki je ob gondoli, tako da tukaj lahko gremo večkrat na kakšno kavico, pivo in kakšno žganje, kakšen sok, čaj in podobno. Tako da je malo bolj ruskim razmeram prilagojeno in seveda spet malo aklimatizacije, vsaki dan treba hoditi malo gor, malo dol. In potem lepo naša četica koraka, strumno in veselo, ker je to smučišče, ki se pripravlja tudi smučarske reprezentance. Lansko leto je bilo tudi se ruska reprezentanca pripravljala na tem smučišču, je treba seveda paziti in hoditi po robu. Ampak vsaj, če smo skupina, ni tako problematično. Retrakirano pa je praktično vse do, mislim, 4700 metrov ali pa še celo včasih kaj više. Tako da naš lokalni vodnik narekuje tempo, da ne bi kdo kaj šel prehitro, ker vemo, če gremo prehitro na taki višini, zagotovo ni dobro, ker telo se privaja na višino počasi, vsaj pri večini je tako in da ne bi bilo kakšnih težav, treba iti pole, pole, počasi, počasi. Tako da korak po korak in seveda tudi se zaščititi pred soncem, pred najbolj soncem, torej kapa in pa sončna očala. Zdaj včasih pa se vreme tudi tukaj zelo menjuje, malo je sonce, potem malo megla, oblačno, potem pa spet sonce. Ni pa varno iti kaj preveč iz teh retrakiranih poti. Enkrat nam je tudi ena gospa malo padla v eno razpokico,
Nič kaj bistvenega, ampak vseeno ne smemo podcenjevati, da je to vseeno bolj ledeniško področje in če ni retrakirano, lahko nevarno. Ampak ona je padla v bistvu na retrakiranem delu, torej tam, kjer bi bilo uradno varno, tako da kaj šele bi bilo, če bi kdo šel malenko zle, tako da ti lokalni vodniki in ti lokalni rangerji so zelo alergični, če sploh, če se kakšni turni smučari sami po svoje gredo kam drugam, seveda lokalni vodniki točno vejo, kje je, tako da če greste turno smučati na sam Elbrus, ni problematično, če greste z vodnikom, tako da vodnik vam res najboljše stvari pokaže, če pa greste sami pa ne poznate terena, pa je bistveno drugačna zgodba. Torej, še je kakšna aklimatizacija, včasih je malo bolj sneženo, in pa seveda to so pa najbolj, največja nevarnost na aklimatizaciji, so pa ti divjaki na sankah, oni grejo gor tudi na 4700 metrov ali pa celo više, dokler gre, in strmina ni ravno primerna za takšne sanke, to lahko praktično že dol pade, že ko se voziš, ampak oni nič ne dajo na to, tudi res divjajo, ne ozirajo se na nikogar, ampak to imajo še vedno problem vsi, ne samo mi kot gosti, tudi lokalni vodniki, lokalno osebje se nekako krega nad njimi. Zdaj, zakaj so tukaj? Predvsem ti turisti, ki se pripeljajo gor z gondolo na 3500 metrov, hočejo iti malo više, ampak seveda, ker ne morejo peš iti više, ker imajo adidaske in podobno, se pač usedajo na sanke in grejo malo više, sem potem gor, ne vem, na 4500 metrov oziroma kakorkoli se zmenijo, jih lepo odlože, se malo poslikajo in podobno in potem se vrnejo spet sankami in to je eno navadno divjanje, tako da zelo nevarno, no. Tako da njim se treba res umikati. Tu v teh sočke, ko vidimo, so oni tudi kvadratni, tudi tu notri so postelje oziroma jedilnice, enkrat smo spali tudi v njih, ampak vsi so nekako na isti bazi, nikjer ni nekih toplih tušev, večji so vedno zunaj, jedilnice so dobre. Evo, to je bilo, ko smo spali v teh šotori, smo imeli pogled na oziroma teh kontajneri, smo imeli pogled na vrh, takšne smeri, včasih pa spimo v tistih sočkih, ki tam vidimo v daljavi. Evo, tako zgleda, če se človek malo preveč namaže, sončno kremo, ampak tukaj se treba, ker se vseeno nahajamo ves čas nad 3500 metrov ali pa celo 4500 metrov in dan za dnem, seveda to pomeni poškodbe na koži in na očih. Da tukaj vidimo, da so že malenkost modernizirali tudi te manjše gondole, tako da tudi Rusija se res modernizira, tako da verjetno naslednjič, ko bomo šli, bo že to vse eno veliko luksuzno letovišče. To je ena izmed gostišč, ki so tukaj v Novari, tako sem rekel, gremo na kakšno pivo, ker v bistvu imamo poskrbljeno sicer za vse, sploh te kava, čaj in podobno, ampak za kakšno drugo pijačo, če bi hotel kakšno Coca-Cola, sok, kaj malo drugačnega, pa seveda treba iti v gostišče, pa tudi kakšen dan imamo vedno, da izkoristimo za počitek. To je naša jedilnica, nekateri so bolj zmatrani, drugi manj, tako sta se nam tudi dva pridružila iz Libanona, da smo imeli ravno neko malco kakorkoli čaja, ko popoldan in pa naša kuharica, ki je skrbela za naše želočke. Daj, no zdaj v zadnjem času so se res tudi Rusi zelo potrudili in res skuhajo obilno. Zdaj, lansko leto je bilo celo tako, da nekateri so spuščali že obroke, ker so bili obroke tako obilni, da jim več ni pasalo naslednjič jest. Tako da, tak je, še pogledi na okrog. Jaz pravim, ko začnem jaz fotografirati sončne zahode, pomeni, da se nekaj obeta, to pomeni, da gremo počasi na vrh. Zdaj, prejle sem odprl eno debato, katera je najvišja gora Evrope. Zdaj, po mojem mnenju, kot geograf, bi še vseeno rekel, da je to Elbrus. Zdaj, marsikdo pa bo rekel, da je to Mont Blanc. Jaz pravim, da je Mont Blanc bolj tak evropocentrično mišljenje, saj ne more biti nek najvišji vrh Evrope nekje v Rusiji. Čeprav bolj z geografskega vidika, pa seveda to je. Ampak
če hočete se povzpeti na najvišji vrh Evrope, pa najboljše, da osvojite kar oba. Zdaj, Elbrus je višji, tako da lahko rečete, da ste bili še 800 metrov više kot Mont Blanc, ampak to so bolj, jaz pravim, debate ob pivo in pa podobno. Tako da še poglede proti vrhu, kamor se potem odpravimo naslednji dan. Kot sem rekel, gondola nam marsikdaj olajša pot. Ta gondola sicer zelo varljiva, oziroma gondola kot ratrak, no, ki nas zapelje gor, odvisno 800 metrov po navadi više, pa 900 maksimalno, je zelo varljiva, ker tukaj sedimo, ta ratrak ne gre hitro in se človek ohladi. In večkrat so tukaj temperature minus 30, minus 40, enkrat je bilo nekje minus 35, in ni prijetno tukaj na tem sedeti, sploh če pridete iz tople postelje, tople spalke. Se sicer oblečete, ampak če se človek nič kaj ne ogreva, torej giba, je takšno sedanje zelo mučno, tako da nekateri obrazi kar povedo svoje. In potem sredi največje strmine na star ratrak dol vrže, tako da praktično zelo narodno z vsemi derezami in cepine, v bistvu iz ratraka skaka dol na trdi sneg. In potem po nekaj ura hoje, ponovadi se začne nekje ob dveh, treh, se zapeljemo gor in potem na en čas hodimo po temi, ko se pa začne danit, pa seveda druga zgodba, druga pravljica. Zdaj, vodniki se organizirajo razmeram potrebno. Zdaj, enkrat vem, da smo mogli tudi malo bolj kot gaziti, ampak so takrat tudi dve ruski vodnici šle naprej in so nam zgazile. En vodnik pa potem hodil z nami, da je pač tempo držav bolj umireno. Tako da tisti, ki so bili mogoče malenko šipkejši, so lahko hodili bolj zadaj in je bilo pot čisto podobna. Zdaj, včasih pa je malo bolj trdo, pa prime dereze in ni potrebno gaziti. Vodniki so tukaj res dobro usposobljeni in moški in ženske. Tukaj bi lahko rekli, da so punce res sposobne vodnice, vsaka jim čast. Letos smo imeli tudi eno vodnico, ki je že dvakrat bila tudi na Elbrusu, oziroma na Everestu, tako da se dvakrat pospela iz kitajske smeri na sam vrh Everesta, tako da bi lahko rekli, da smo imeli res mogoče se grdo izrazi, ampak top shit vodnike, tako da so res lahko tudi kakšno znanje iz malo višjih gora dali, ne samo kot je Elbrus. Čeprav je Elbrus, jaz pravim, da je odlična izkušnja, če se kdo želi malo bolj pomeriti v odpravarstvo, torej vse pospečeno na kakaj drugi višji vrh, težji, je to seveda super začetek, ker je tukaj zelo udobno, tudi vsa logistika bo skrbljena. Če pa želite samo reči, da ste bili na 5000, pa je mogoče boljše, da izberete kakšen drug cilj, kot je kakšen Damavand ali pa Ararat in podobno. Zdaj, zjutraj zgleda vse skupaj tako, še tmurno. Vsi ti vrhovi, ki vidimo, pa se nahajajo že v Gruziji, tako da v bistvu Elbrus še nekako zadnji naš vrh tukaj na ruskem delu, potem pa vse preko pa je že Gruzija. Prej srečemo tudi seveda kakšne skupine, ki se med seboj tudi prehitevamo. Eni meni je malo počivajo, drugi pa potem gredo. Zdaj, ker so temperature ponovadi okrog minus 30, 35, vsaj večinoma je treba se dobro obleči, torej tople puhovke, dobre rokavice, dvojne, trojne, koliko pač gre, da vam je toplo. Tako da pri okončinah res ne varčevati. Tudi prvi dan ponovadi lokalni vodnik pogleda, kakšno opremo imate, če imate pravo bundo, torej puhovko, če imate prave rokavice, če imate prave čevlje. In večinoma primera se je izkazalo, da ljudje niso imeli pravih čevljev, ker so nabavili nekšne čevlje za 300 evrov, 400 evrov, kar so čisto prepoceni in preslabi za sam Elbrus. Zato so tudi na voljo tam takšne trgovine, ki se lahko te stvari tudi sposobijo, torej višinski čevlji, torej rang vsaj 600 evrov in pa potem dobre puhovke, minus 30, 35, 40 in pa rokavice, puhaste, kuhana volna in pa podobno. In pa potem naša četica koraka, da se že nahajamo na taki prečki, ki se včasih malo vleče, ampak včasih pa kar hitro mine. Zdaj v ozadju na desni strani vidimo takšen vrh,
ki zgleda tak dva zobca sta, to je Užba, to je, oni pravijo gruzijski Matterhorn tudi, taka slikovita gora. In potem, če kar kdo ima kakšne težave, seveda vodnik pristopi, pa gre s kom malenkost počasneje, ali pa kakorkoli treba pomagati, so vsi res na voljo za ugodje, saj vsem namen, da vsi pridemo na vrh. In potem, ko sonček posveti, pa je seveda druga zgodba, tudi če je hladno, se malo segreje, ampak je že psihološko dosti lepše, tudi sonce nas greje v obraz, v glavo, v oblačila, v nahrbtnik in podobno, tako da je res ena super izkušnja. Tako da na vseh teh odpravah na 5000 komaj čakamo jutranje sonce. Spet pogled nazaj, skupine zadaj še prihajajo, ker zdaj recimo, če niste vzeli te, kot reko, ratraka, ste za ostanko par ur, nekateri recimo so štartali ob 12, mi smo recimo štartali ob 2, 3, ampak še vseeno imamo toliko prednosti, ker smo šli z ratrakom, da naše oni, ki so štartali recimo polnoči hoditi, še nas niso dohiteli. Govorim za poprečne pohodnike, ne za kakšne tiste, ki pridejo v par urah gor in dol. Kar tudi tukaj počnejo, najbolj znan je seveda Elbrus tek. Evo, še pogled nazaj. V bistvu Elbrus nas je do zdaj še vedno nagradil z lepim vremenom, ko smo šli na vrh. Tako da to je najbolj pomembno. Kakšen dan, dva je mogoče že bilo slabega vremena, da je malo snežilo, da je padal sneg, da je bilo malo bolj hladno, vetrovno, megleno, ampak ko smo pa šli na vrh, pa je bilo vedno takšno, kot je recimo zdaj na fotografijah. Tako da, počasi, počasi, daj, marsikdo mora kakšno minuto več postati, da lahko napreduje, ampak nič za to, vsi bomo prišli na vrh. Evo, to še ta dolga prečka, zato tudi tukaj malo več fotografij. Prvo, ker je dolga prečka, druga pa, ker ljudem malo zmanjkuje moči, pa se tudi večkrat stoji in posledično tudi več časa za kakšno fotografiranje. Torej, greš malo naprej, pa greš malo nazaj. To so te zastavice od Red Foxa, ki označujejo tale Elbrus tek za sam vrh. Evo, to smo pa že skoraj pri zaključku naše prečke. In tukaj smo zdaj v sedlo, tam kot je že bilo po načrtu, nekje 5350 metrov. Tukaj se ponovadi tudi pokaže pravo sonce, da smo še malo enkost v senci, potem pa je že čisto sonce in tukaj je potem menica, torej kdo je za na vrh, kdo ni. Zdaj nekateri grejo z turnimi smučami na vrh, kar seveda nič ni spornega, tudi ni nič kaj nevarnega, tudi imajo svojega vodnika, ki dobro ve, kje je za iti, pa kje ni. Vsi ostali pa peščaki pa normalno po klasični poti, kako so tudi fotografije. Zdaj vidimo v ozadju, kje je tista klasična potka, praktično je res svojeno, tako da se skoraj ne morete zgubiti, ampak če pade megla, je seveda vsak sneg zgleda isti. Zdaj prehajamo v najtežji del poti, bi lahko rekli nekje 45 stopinj naklona proti vrhu Elbrus Zahod, torej Elbrus West. In potem ta vrh, ki ga vidimo, pa je Elbrus East, torej vzhodni vrh, ki je samo 21 metrov nižji. In ko sem jaz prvič prišel sem, pred 8 leti približno, sem jaz takrat rekel, nič, saj, ko pa pridem z vrha naš glavnega, bom pa še šel tja prek. In seveda, v bistvu ni tako lahko, kot seveda zgleda. Tako da na koncu seveda nisem šel, ker smo bili tudi v skupino. Zdaj v tem delu, ki je malo večja strmina, so zdaj v zadnjih letih tudi namestili fiksno vrv, tako da se vsak z vponko pne in počasi napreduje. Ta fiksna vrv je nekje, ne vem, na 60 metrov fiksirana, tako da zdaj, če bi recimo padli, bi se recimo na nekaj 60 metrov peljali in bi se potem ustavili. Zdaj je seveda tudi nevarna, ker na to vrv ni samo en pripet, ampak tudi več. Torej, če ste recimo nekje na sredini in nekdo čisto na vrhu sklizne, seveda zapeljajo se vsi, ki so v tem predelu med eno in drugo fiksno točko. Ampak zdaj včasih tega ni bilo, zdaj pa to je.
Zdaj, jaz sem nekoč, ko sem bil pred tem, sem še vzel kakšen cepin, sicer pa se zdaj praksa za Ebrus je, da se hodi bolj s pohodnimi palicami in pa z normalnimi pohodnimi derezami. Ampak te dereze niso male derezice, ketnice in pa podobno. Evo, ko pa pridete gor čez to strmino, torej ste skoraj da na vrhu glavnega Elbrusa, zdaj tam desno je zadaj vzhodni vrh, in ko pridete gor, se meni zdi, kot da je bil na kakšni leskovški planoti, nič kaj posebnega, pokrajina se ravna, kot doma praktično, ne. In to je še potem zadnji kucelj do samega vrha, tam pa seveda blagoslovno fotografiranje in smo, jaz pravim, na najvišjem vrhu Evrope, torej Elbrus. Zdaj včasih pa vremenske razmere niso takšne, kot bi si mi želeli, so pač takšne, zamegljene, vetrovne, to je bilo tudi par let nazaj, ampak nič za to, mi smo vseeno vztrajali, prišli, včasih pa je seveda lepše, če je lepše vreme, ne. Torej, miletke so moje obuvalo za vse te vrhove in Elbrus in potem vse vrhove nad 6000 metrov, ki so nekako najbolj topli, ima tudi v bistvu vgrajen gamaž, in pa podobno. Tako da, toplo priporočam za tiste, ki bi se še raje odpravili na kakšne visoke vrhove. Še ena skupinska fotografija na vrhu, nekako smo probavali, takrat, ko je bilo slabo vreme, in pa potem še lanska skupinska fotografija, ki je bilo malenkost lepše vreme, da vidite, da sem jaz tu celo brez rokavic, ampak ni bilo ravno tako toplo, ne. Tako da jaz nisem merilo, ostali pa seveda normalno v puhastih rokavicah in pa podobno. Zdaj, da smo bili res veseli, zadovoljni, da smo uspeli do vrha. Zdaj, pri sestopu pa je zelo zanimiv način, da se podamo mimo te vrvi po drugi potki, torej paralelno, recimo 5 metrov samo te fiksne vrvi, čeprav pri v bistvu pri sestopu je večja nevarnost samega zdrsa, ampak tako imajo vodniki in vsi dogovorjeno, da se fiksno vrv uporablja za vzpon, mogoče zato, ker se tudi kdo kaj malo potegne po vrvi, in pa za sestop pa se gre mimo. In pri sestopu še treba premagati tisto dolgo prečko, ki smo takrat gulili v torej v mraku, torej v noči ali pa ob zjutranjem svitu, in takrat seveda nismo gledali kaj preveč okrog, ampak smo samo hodili. In enkrat, vem, smo se tudi, ker je bil vodnik naš, tudi vozil ratrak, smo se tudi dol zapeljali z ratrakom, ampak sicer v drugačnih praksih pa smo ponavadi šli peš, tako, ne pa pokrajina za sestop, tako vrste melišče, sneženo melišče in je prav super, fantastičen sestop, lepa pokrajina in na koncu res samo čakamo na kako zasluženo osvežitev, nagrado in pa podobno. Evo še fotografija, kako smo izgledali potem, čisto super. In seveda na koncu praznovanje v ruskem lokalu. Videli smo tudi eno slovensko zastavo, takrat smo jo vzeli, smo še se mi gor podpisali, da smo proslavili svoj uspeh. In pa potem dan kasneje pa ponovadi gremo malo, ker še imamo kakšen dan rezerve viška, seveda, gremo malo še po okolici, po zeleni dolini, vedno se treba vzeti malo kakšne rezerve, za primer slabega vremena in podobno. Zdaj, mi smo recimo imeli en dan viška že zgoraj, smo že en dan počivali, torej nismo nikam hodili, potem en dan smo imeli še tukaj, tako da imamo praktično 2 dni same rezerve za sam vzpon, če bi slučajno bilo kakšno nevreme, da še vedno so večje možnosti za osvojitev samega vrha. Tako pa izgleda njihova Kranjska Gora, bi lahko rekli, nič kaj posebnega, podeželsko, ampak nam je to res prijalo, potem ko smo bili en čas na samem snegu, mrazu in potem lahko gre človek z flaško vode po zeleni travi na sprehod v kratkih rokavih, to je res nekaj neverjetnega. Tako da, to je naša natakarica, ki nam je en dan prej celo noč tudi stregla, da smo lahko mi praznovali. In pa potem konec naše ruske avanture,
se vračamo v mineralne vode, zato je spet eno podeželsko okolje, zato tudi ogromno krav živi na cesti. In pa, kot sem rekel, gore se na ruskem delu končajo in je praktično zelena ravninska pokrajina. In pa seveda povratek potem preko Moskve nazaj proti Dunaju oziroma Sloveniji. Zdaj pa potem seveda, če ima kdo kakšno vprašanje, lahko ga pustite v komentarju, bomo odgovorili. Danes vam bom nagradno vprašanje kar postavil tukaj in boste lahko v komentarju odgovorili, torej v kateri državi se nahaja Elbrus. Da, zagotovo ni težko vprašanje, zdaj ali je Elbrus najvišji vrh Evrope, pa bom kar prepustil odločitev vam ali pa za kakšno priložnost za filozofiranje ob naslednji priložnosti. Tako da hvala vam za poslušanje in se potem vidimo jutri v istem času, v bistvu.